Dragi prijatelji, lepo vas pozdravljam v mojem novem vlogu. Za koga je verug? Je to samo za otroke ali tudi za odrasle? Zanimivo, da mnogi otroci, ki hodijo k veruku, s tem pritegnejo tudi starše. Verug pa je pravzaprav za vsakega izmed nas. Kot so navodila za uporabo za vsakega izmed nas. Sem kupil pred leti nov pralni stroj. Doma zapakiram ga lepo, odpakiram, ga postavim. Navodila za uporabo so bila zraven, vendar jih nisem bral. Se rekel, bom pa že znov pržgat pralni stroj. In vklopam vse uno, tretje voda, dan cune pred, nekam grem. Ko pridem po čez 2 ure nazaj, pralni stroj sredi kopalnice. Ja, kaj se je zgodilo? Skoraj je uničen tam bil. In vidim, da bi mogel navodila za uporabo prebrati. Namreč, noter so bila neka varovala, da med transportom pralnega stroja boben, da je stabilen. No in ta varovala bi mogel ven potegniti. Nisem vedel. Skor pa bi s tem pralni stroj uničil. In zaradi nevedenja o veri, zaradi nevedenja in spoznavanja Boga, dostikrat pravzaprav svojo vero tudi lahko zapravimo, izgubimo, uničimo, ali pa smo hladni, mrtvi kristjani, kristjani samo na papirju, kristjan, ki samo reče, imamo vse narejen. Naj bo današnji vlog en tak razmislek, da bi se o vero poglabljal in z vero živel, da bi v veri se tudi zanimal, kaj o njej prebral, da bi otroke spremljal k veruku in to, kar otrok zve pri veruku, da bi tudi sam mogoče tudi o tem kaj premišljal. Prva vera, prva vzgoja vere otrok je pravzaprav iz staršev. Starši so tisti, ki ste najprej obljubili pri krstu otroka, da boste svojega otroka vzgajali v veri. Na to, ko ga spremljamo pri veruku v osnovnošolskem obdobju, je pravzaprav neka priprava na prejem zakramentov, obhajila, birme in tako naprej. Pa vendar tisto pravo, ključno, ki je pa izziv za vse nas, pa je iz teorije prenesti na prakso. Prvi del takega praktičnega življenja pri veruku, ja, tudi veruk ima prakso, je pravzaprav obisk svete maše. Tisto, kar pri veruku govorimo, se pri sveti maši srečamo, samim Bogom. Tisto, kar pri veruku hočemo graditi občestvo, tisto pri sveti maši izpolnjujemo. In še tretji, najpomembnejši, vero, verouk, sveto mašo prenesti v življenje. Da je sveta maša tisto, kar se v mojem življenju tudi dogaja zunaj cerkvenega obzidja. Kaj je pravzaprav verouk? Verouk ima mogoče mečkano neroden izraz verouk, ker vera je vseeno na nek način dar. Ja, vera je dar in vera je tudi milost in vero se lahko tudi izgubi. Verouk je pravzaprav poglabljanje v srčno kulturo. Ja, srčna kultura. Vera je povezana s srcem, tudi s čustvi. In ko spoznavaš srčno kulturo, učiš srce, kako naj bije. Učiš svoje noge, da bi hodil za Kristusom. Učiš svoje roke, da bi živel, kakor je živel Kristus. In učiš svoje srce, da bi ljubil, kakor nas ljubi Kristus. Naj bo tale vlog spodbuda za to, da bi z veseljem vstopili v veroučne klopi. Naj bo spodbuda staršem, da bi z veseljem spremljali otroke k veruku. Naj bo to spodbuda katehetom, da bi se za veruk pripravljali, da bi ga z veseljem poučevali. Če pogrešam včasih več duhovnikov, da bi veruk učil. In na nazadnje naj bo ta vlog nekak spodbuda, da bi se vsi poglabljali v nauk vere, ki je zelo lep in dragocen. Berimo navodila za uporabo. Ej, držite se, se vidimo.